Morio, riba plava, riba faronica, na hrbet se bo zvrnila, riba faronica. Ves svet bo pogubila, riba faronica. Iz preglevih del spoznamo, kako potresi, vojne in strašne bolezni kot kuga, in runje pustošijo po Tolminskem. Simbol tega gorja je riba faronika, ki je ohranjena v ljudski pesmi iz Baške grape, kot svet noseča riba. Po morju riba plava, riba faronika, na hrbet se bo zvrnila, riba faronika. Ves svet bo pogubila, riba faronika. Plebanus Ioannes je v sliki sveta to risbo sicer narisal kot lepo, sladko ženo do pasu, a mrzlo in strahotno ribo od pasu v noge. Vendar je prav v tem delu ta riba simbol potresa in kuge, kasneje pa postane tudi simbol vojne. Po morju riba plava, riba faronika, na hrbet se bo zvrnila, riba faronika. Ves svet bo pogubila, riba faronika. V Zdravniku muzniku je Ivan Pregl 1883-1960 upodobil zgodovinsko osebo svojega tolminskega rojaka, slavnega zdravnika, protomedika in naravoslovca Antona Muznika. Rojen 1726 v Mostu na Soči. V okviru tedanjega časa in iz zgodovinskih podatkov o Muznikovi življenjski in zdravniški poti je Pregl umetniško poustvaril lik tega zanimivega Slovenca iz druge polovice 18. stoletja. Vnuka tolminskega upornika, ki je za generala Laudona postal vojaški ranocelnik,